Med mladimi je zaposlitev za nedoločen čas nedosegljiv pojem, saj med njimi prevladujejo prekarne oblike dela. To je delo brez socialne varnosti, plačanih prispevkov za socialna zavarovanja in brez zaščite v primeru izgube dela, brez zdravstvene oskrbe v primeru poškodb pri delu. Kot pove že sam izraz, je prekarnost negotovost, ne varnost. Danes je prekarnost eden od najbolj očitnih primerov neenakosti pri nas. Vedno več je ljudi, zlasti mladi, to je, ki dela opravlja, to je preko raznih avtorskih pogodb, preko pogodb o delu, preko študentskih napotnic in podobno. Ne. In pa vedno več je tudi storitev. In to so zdaj vse seveda zadeve, izzivi, to je, ki so pred nami. V neoliberalni ekonomski doktrini je delo obravnavano kot strošek. Naravna tendenca kapitalizma pa je nižanje stroškov. Na področju dela to pomeni, da se tveganja in negotovosti prenašajo na zaposlene in njihove družine. Zakaj? Zato, ker je to mogoče. Zdaj, kako bomo delali, je seveda tudi odvisno od tega, kaj bomo dovolili. To je, katere so tiste spremembe, to je, ki jih bomo dovolili. Tukaj nimam v mislih tehnološke spremembe, digitalne spremembe, ampak imam v mislih predvsem to, koliko bomo dopustili, da bodo novi ekonomski modeli, novi poslovni modeli dejansko posegli, to je na trg dela in pa v same oblike upravljanja dela. Delo, socialna varnost in pravice zaposlenih so osrednja vprašanja socialne demokracije. Dopustiti prekarnost pomeni pristajati na njeno razraščanje. Dokler ne bo varen nihče in dokler se do konca ne razgradijo sistemi socialne varnosti, ki jih uničuje tekma do dna za čim nižje stroške. Dokler je možno iti nižje, bo nižje tudi šlo. Če že kaj, potem seveda potrebujemo, to je te spremembe, predvsem z vidika novih modelov, novih načinov opravljanja dela, ki je tudi seveda v luči tega, da delovni čas nekako, na žalost, bom rekel, to je pri zlasti pri delu na daljavo izgubljen na pomenu. Zato je, ko govorimo o delu na daljavo, potrebno upoštevati tudi pravico do odklopa, kajti brez te pravice do odklopa se ni moč pogovarjati, to je o delu na daljavo.